Črna jeklarska žlindra – odlična surovina za gradnjo cest. Omejeni viri surovin na eni strani in nastajanje velikih količin različnih industrijskih odpadkov na drugi strani nas silijo v spremembo dosedanjih vzorcev razmišljanja in ravnanja. Odpadki postajajo pomembne surovine. Uporaba odpadkov je perspektivna zlasti na področju gradbeništva. Tu je namreč možno porabiti velike količine, novi kompoziti so pogosto boljši in cenejši od tradicionalnih, poleg tega se morebitne strupene komponente v odpadkih pretvorijo v nenevarne. Med najbolj uporabne odpadke, ki so v gradbeništvu že dolgo poznani in se tudi že rutinsko uporabljajo, sodijo jeklarske žlindre, predvsem žlindra iz elektroobločnih peči, ki nastaja pri proizvodnji ogljičnih jekel. Surovina za proizvodnjo teh jekel je odpadno železo, ki se mu dodaja apno. Temperatura v peči je 1600 stopinj Celzija. Črna žlindra se tvori na površini raztaljenega jekla in odteka pod peč. Na 1 tono pridobljenega jekla nastane do 150 kg žlindre. Pod pečjo se taljena žlindra prične strjevati. Nato jo s posebnimi bagri premešajo, naložijo na kamione in odpeljejo na deponije pred jeklarno. Tu se začne prva faza staranja žlindre, ki se stoji iz dvotedenskega močenja in prelaganja. Na ta način se žlindra počasi in kontrolirano ohlaja, pri čemer nastaja ustrezna mikrostruktura. Poleg tega pride do prehoda nestabilnih mineralov v stabilne oblike. Nato žlindro prepeljejo na drugo deponijo, kjer se stara še nadaljnjih 30 dni. Postopek pridobivanja agregata iz žlindre je podoben postopku pridobivanja agregata iz naravnih kamnin. Potrebni sta 2 fazi drobljenja, razlika je le v tem, da žlindra dodatno gre skozi proces magnetne separacije, kjer se v 2 stopnjah izloči železo. Drobljeni material se nato na standardnih sitih preseje v frakcije različnih velikosti. Karakteristike agregata iz žlindre se preverja v skladu z zahtevami tehničnih standardov za agregate, ki so bili izdelani za potrebe stroke na nivoju Evropske unije in jih je Slovenija tudi uradno privzela v svoj pravni red. Ključne lastnosti so zrnavost, odpornost proti drobljenju, odpornost proti zmrzovanju, odpornost proti obrabi in odpornost proti zaglajevanju. Da bi preprečili nevarnost nabrekanja gradbenega kompozita z žlindro, se preverja tudi prostorninska stabilnost žlindre. Morebitna nevarnost sproščanja težkih kovin in posredno negativnih vplivov na okolje se preverja s kemijsko analizo izluška iz žlindre. Dosedanji rezultati kažejo, da žlindra ni nevarna in da njena uporaba ne obremenjuje okolja. Asfalt je danes ključni material za gradnjo cest. Asfaltna zmes je sestavljena po skrbno načrtovani sestavi iz približno 95% zmesi agregata in 5% bitumenskega veziva. Vhodni materiali morajo biti ustrezno skladiščeni v neposredni bližini asfaltnega obrata. Agregat se preko zbirnega in dovodnega traku z deponije dovaja v sušilni boben. V sušilnem bobnu se pri temperaturi približno 160 do 180 stopinj Celzija osuši in segreje ter odpraši s pomočjo filtrov. V naslednjem koraku se agregat transportira na komplet sit, kjer se presejajo v prekate silosa za vroče frakcije in stehtajo pred vstopom v mešalnik. Proizvedeno asfaltno zmes
se iz mešalnika prazni na ustrezna tovorna vozila in se nato transportira na gradbišče na predvideno mesto vgradnje. Tu se zvrača v asfaltni razdelilnik, ki jo nato strojno razgrenje na ustrezno pripravljeno podlago. Za kvalitetno izvedbo asfaltne plasti je pomembno, da se ta vgradi v čim krajšem času po proizvodnji ter da je njeno vgrajevanje neprekinjeno in enakomerno. Prednosti proizvedenih vročih asfaltnih zmesi iz agregata iz črne jeklarske žlindre se v primerjavi z običajnimi asfaltnimi zmesmi odražajo v boljših tornih sposobnostih, kar laično rečeno pomeni večjo hrapavost cestišča in s tem večjo varnost za uporabnike.